Ja, živijo, Blaž, video spotnice, končno po dolgem času spet z gostom in tole bo največji organizator koncertov pri nas, če pa ne največji, pa saj najvišji Franci Kek. Ja, živijo, res sem predvsej velik, drugače sem pa predvsem dober organizator privatnega življenja, ne, tako da svojega. To pa pač organiziramo, ne, fino je, dobro je. Kaj pa organiziraš ti recimo letos, kar bo tako zanimivega, razen privatnega življenja? Film smo že posneli. Film ste posneli, naslov lahko tudi omeniš. Na svoji vesni. Na svoji vesni. Predvsem smo pa veseli, da spet organiziramo Roko Točec. In smo že v pričakovanjih še nekaj dni, tako da smo že mečken v enem drugem razpoloženju. Kakor so tudi ljudje, ki pridejo na Roko Točec, v enem drugem razpoloženju. Drugem. Omenil si, da v tem spotu, ki smo te tudi videli, ki si marsikaj povedal, je ena napaka in to je? Aha, naslov ansambla, ki izvaja ta... To pesem ni Rock Otočec, ampak je Rock Otočec in njegovi fanti. Pri nas je moj prijatelj Rock, ki se je preimenoval, da se piše zdaj Otočec in pač on je pevc in je Rock Otočec in njegovi fanti. Odlično. Kaj pa lokacija, ki je tudi omenjena v pesmi? Aha, ja, še to. Torej, tudi letos bo prireditev na letališču Prečna, tako kot lani. V pesmi pa še omenjamo Otočec, ob reki Krkine. Letos bo, tako kot lani, na letališču Prečna, čeprav je ta plac mečken spremenjen od lani. Lani smo videli, da je problem, da ni bilo dovolj sence, tudi za tuše smo slabo poskrbeli. In v ta namen smo letos od zime naprej veliko delali na prireditvenem prostoru, tako da bo dovolj sence, grmove smo očistili, tako da so ostale drevesa, ki bodo zaustavljala sončne žarke, pod katerimi... Tudi škodljive UV, ali boste za faktorje poskrbeli? Tu delamo zdaj še en poseben plan, tako da se bodo ljudje res dobro počutili. V redu. Tudi za blat ste poskrbeli, kako vsak let? Ja, to mora biti. Zdaj dogovarjamo se še, ali bo blato naravno, ali bo pridelano. Vsekakor blato bo, to mora biti. Roko Točec brez blata ni. Ne. En kup dobre muzike boste imeli letos, imeli ste tudi zdaj že kar vsak let poskrbite za izbran glasbeni izbor? Ja, čeprav letos kar čutimo mečken, da ljudje pravijo, kaj, ni nič boljšega, ne. Mečken so se razvadili in v resnici smo mi letos za Henryja Rollinsa, ki smo ga pripeljali, tazga izvajalca na Roko Točcu še ni bilo tako kvalitetnega, kot je Henry Rollins s svojim bandom Rollins Band. In za njega smo pač potrošili tu gnare kolanje za tri ta glavne. Za drug del programa smo pa pripeljali tiste, ki so ta trenutek najboljši v Sloveniji in na Hrvaškem in niso nastopili lani. Poleg tega smo pa naredili tudi veliko na tem, da bodo ljudje dobili še razne druge vsebine, razen glasbe, kajti Roko Točec niso samo izvajalci na odru, Roko Točec so ljudje pod odrom in njihovo življenje te tri dni na samem festivalu in tisto, kar oni dajejo, tisto, kar oni doživljajo, je pomembno za Roko Točec. Dost bolj kot glasbeniki, ki pa naj še enkrat povem, so letos Henry Rollins je glasbenik, kakršnega tako kvalitetnega še nismo imeli. No, mi da si jo pogledala ene malo starejše posnetke, tole bojo Hikejt Nuk, mislim, da je njihov posnetek z Otoca, kjer letnik bo pa pol povedal. Hikejt Nuk, rekel si, da v bistvu z drugega Roko Točca 88? Ja, 98. 98 bo že država. 98 so Hikejt Nuk nastopili, nastopili so tudi leta 97, pa še kdaj bodo. Koliko v bistvu bendov je pa teh, ki so dobili to čas, da so bili izjeme in so se pojavili recimo dvakrat, oni so že eni? Ja, najprej so bili demolični, potem novomeški ansambli, pač festival je bil v začetku bolj lokalno obarvan. In zdaj novomeški so nastopali že tri leta zaporedoma in ker je festival slovenski, smo rekli, letos bo pa pauza, tako da od novomeških nimamo nobenega. No, zanimivost, imeli smo leta 98 Bigfoot Mamo, ki je nastopila popovdne in naslednje leto v najboljšem terminu.
Sidarto, ki je lani nastopila popovdne in bo letos v najboljšem terminu, in Zaklonišče prepeva, ki so lani nastopili popovdne in letos v najboljšem terminu. Se pravi, tisti, ki so se v enem letu, ki so v enem letu naredili tako velik korak naprej, da so postali špico v slovenskem prostoru, so nastopili še enkrat, ampak tu so res izjeme. Ja. Tudi z odrom vidim, da vsak let probate malo napredvati, zmeri večje. Se odr večamo, ne? Tako da se tudi glasbeniki dobro počutijo in dobro zgleda. Tako da letos bo še večji odr, še več luči, še več take lepe svetlobe, kakršne. No, v Sloveniji je že bila, ne? Ampak lahko rečem, da bo letos slajd prav zelo dobro. No, v redu, to se bo treba pogledati. Henry Rollins se omenil, da pride. Moram reči, da večina, mogoče ga niti ne pozna, je po enih krogih zelo znan. Če ne z drugega, potem da ima sigurno najširši vrat v rock sceni sploh. Če bi Tyson začel pet, bi bila tle zdaj. Tle nekje. Bi videl nekaj. Kako ste ga dobili, oziroma koliko velika faktura je to, da si ljudje malo predstavljajo lahko? No, Henry Rollins je glasbenik, ki ga je težko dobiti. Ne? In, nam pomagata iskati bende iz tujine, Mitja Prezel in Igor Vidmar. In uspelo nam ga je dobiti. Denarje bomo potrošili, kot sem rekel, lani za Liquido, Doggy Dog in Toaster se skupaj. Ampak ni nam žal, ne? Ker ko bo on nastopil, bodo ljudje resnično zadovoljni. Njegov nastop je poln energije. Ne? To bo, mislim, on nastopa v kratkih hlačkah. V kikeljci pravzaprav. V kikeljci celo. V kikeljci no, in nabildanje pa in kup tatujeve, tako da je za gledati kaj. Je. Zdaj smo pa mi pogledali Zorana Predina, tudi z Roko Tovca. Njega pa ni bilo treba uvoziti, ampak je kar iz Slovenije prišel. Ja, Zoran je rekel prvo leto, ne. Ker tako gledamo, da vsako leto je Kreslin, Lošin ali pa Predin, ne. Vsako leto je eden. Prav Zoran prvo leto, ki ni bil, ki je bil Kreslin. Prav sem bil kar malo žalosten, ki me niste povabili. On je namreč nastopil leta 83. Ne. Pa to je lepš povedal, kakor sem jaz, ne sem probal. V glavnem, on je leta 83 nastopil in leta 98. No, pa si poglejmo to zadevo. Da se ugrel, kdaj? Tako, Zoran Predin in Mark Django so bili tole, Mentol, Bon, Bon. Kdo je pol iz trija zavedno in letos? Vlado Kreslin. Kreslin. V soboto, ob 23. uri. Na pamet znaš. Mi se bomo tudi pojavili, bomo prišli pogledati, kaj delate na Roku Tovcu, tako da lepo se obnašite. Škaj, navajeni smo, da precej ljudi pride, ne. Vsi pridemo, ne, kar prihajamo, ne. Pač imamo priložnost videti une od lani, stare prijatelje, pa nove ljubezni se porajajo, ne. A ste imeli, recimo Woodstock, tam so bili statistike, koliko se jih je rodil, pa to vmes, a ste imeli vi tudi že to priložnost? No, letos že prihaja unik, ki so bili spočeti na Roku Tovcu leta 97, ne. Zdaj so stari 3 leta, enih 16. A me je kakšen poseben popust, oni, ali zastojen. Zastojen. Ja. Kako pa ugotavljate to? Ja, jaz sem bil pri vseh zraven, ne. Mislim, prišli so mi. Prišli so mi povedati. Ne. Prišli so ti povedati. Oni, ki so to počeli. Ni treba tisto osebno ven, pa pravostni list. Prišli, tako, mislim, tam smo vsi kot ena družina in si vse povemo med sabo. Ne. To ljudje kar pridejo. Res, tam, škaj, ljudje so kar nekako bolj odprti, tako bolj svobodno se obnašajo. Ne. Tako punce kot fantje, ne. Čeprav je pa neka razlika med fanti in puncami. Punce so nekako mehkejše, fanti so pa nekako trši. Ne? No, Roku Tovcu si je treba ogledati. Si pa omenil tudi dva datuma, ki je Roku Tovcu v bistvu že leta 76, takrat se je zglih rodil, tako da ne vem, kaj je bilo takrat. Ja, ta namen so ga organizirali takratni mladinci in potem leta 83 so ga pa spet. Pa dolgo ni bilo, pa so se pa ljudje pogovarjali, pa zakaj ni tega več, ne? Pa dajmo. Pa ni noben naredil, pa so pa midva z Marjanom, partnerjem, se odločili in organizirali. Pametno.
Zdaj bomo videli dokumentarc, oziroma en tak kratek izsek, ala dokumentarc o Roku Točcu. To ste videli nekaj v svoji režiji delali? Ja, tam imamo lokalno televizijo. Jure Moškon je dosti sposoben, pova pa skup naredijo vsako leto en dokumentarc iz materialov, ki so nama na razpolago. In mislim, da bomo videli lanski, ne? Lanski. Jaz mislim, da, ampak poglejmo. Ja. Lode pa ni. Roko Točec. Vse to, kar ste videli, se je dogajalo v prejšnjih letih, ampak ta vikend se bo vse to pa še kaj lepšega, hujšega, boljšega dogajalo. Spet, ma, ko tole gledam, mi je žal, da ni že jutri Roko Točec. Prav zaželil sem si iti in lahko povem, da letos, ko smo leta 2000, mora biti Roko Točec vreden te letnice in zagotavljam, da bo še boljši, še pestrejši. In tisti, ki bodo prišli in veliko nas bo, kajti vsako leto nas je več, se bodo še bolje počutili. Predvsem pričakujemo veliko obiska iz Hrvaške letos in gremo na Roko Točec. Ja, mi s celo ekipo smo se zmenili, da pridemo vas pogledati, tako da... Vse ekipe pridejo. Vse ekipe, saj ena, dva kombija bo sam nas. Ja. Tako, omenil si, Henry Rollins definitivno zadeva, ki je za pogledati. To je en redkih rokarjev, piše knjige, ne ukvarja se z ne alkoholom, ne s kajenjem, ne z drogam, ampak sam z rokom. En kup spet novih bendov imate. Ja. Kdo, v bistvu, kako to izbirate, ali najboljši grejo naprej? Pač tujca, težko dobimo, domači, izberemo najboljše. Pa smo imeli pa letos še za mlade slovenske upe organizirane predizbore v 10 krajih po Sloveniji, so lokalne komisije na živih nastopih prijavljenih izbrale po enega in teh 10 se bo letos predstavilo v soboto in nedelo zvečer in izmed teh bomo spet zbrali enega najboljšega in videli, kdo bi lahko bil tist, ki bi v perspektivi slovenskega roka lahko kar nekaj pomenil. In mislim, da smo s tem tudi nekaj naredili za mlade ustvarjalce. Pohvaljen, ker delaš tak festival, obljubiš, da bo drug let tudi, pa še boljši kot letos, pa že letos bo super. Pridite letos na Roko Točec, super zadeva bo. Letos pridite, ker ne vemo, če bo drugo letos.